Pravzaprav smo se danes seznanili s poročilom obeh pooblaščencev. Šli smo skozi te dogodke, ki ste jih ona dva zaznala v teh dokumentaciji. In na neki točki potem sejo prekinili in jo bomo nadaljevali v sredo. Nismo sprejeli nobenih zaključkov. Ste zadovoljni s poročilom? Poročilo moram reči, da je korektno pripravljeno, tudi kvalitetno, tako da sem bil na nek način kar presenečen nad kvaliteto tega poročila. Se temu poročilu omenjajo tudi imena iz današnje politike, recimo predsednik vlade, pa nekateri vidnejši predstavniki, tudi danes, kot so vojski. Poglejte, v imenih ta trenutek ne bi govoril. Lahko rečem zdaj, da je to že tretja komisija, ki se ukvarja z temi rečmi, se pravi trgovanje z orožjem, da so stvari, ki smo danes obravnavali, ne več ali manj dobro znane, in da še vedno obstajajo dileme, ki so bile takrat odprte, to je, ali so te stvari bile pravno utemeljene in ali je država, ali pa če hočete državni proračun, imel korist od tega. Pa se je pokazalo, da so osebe recimo povezane takratne in današnje, da te povezave obstajajo, da so pač ljudje prej koristili in tudi zdaj? Za koriščenje ne bi povedal, ampak za osebe pa zagotovo vi kot novinarji veste, kdo se je takrat pojavilo, kajte to je bilo medijsko zelo eksploatirano in kdo je dan danes v tej trgovini v Deleženi. Brez dvoma, vsak dvom odpade glede tega, nekateri so zagotovi pre eni in pre drugem sodelovali. Konkretno, kdo? Poročilo, zelo korektno napisano poročilo, dobro, sestavljeno, tudi ni kaj, da bi človek rekel. Jasno, da so nekateri ljudje isti takrat in danes, konec koncev je politična struktura se v Sloveniji ni tako zelo spreminjala, vendar pa ena druga zadeva je, ne vem, vsi dokumenti imajo oznako stroge zaupnosti, kar mislim, da je nesmiselno. Konec koncev ogromno dokumentov je že poznanih in zagotovo imajo Hrvatje kopijo teh dokumentov in bolj bi bilo smiselno, da se zadeva enostavno da v odprto javnost, da se enkrat preneha s tem, kajti imamo občutek, da Hrvatje v veliki meri izkoriščajo in izsiljujejo določene slovenske politične akterje. In potem se pa zgodi to, kar se je zgodilo včeraj, da smo bili tiho, ko so Hrvatje mirno šli v NATO, pa bi jih lahko ustavili. Grki so jih zaradi imena, mi se jih pa nismo upali zaradi meje. Dovolite, da se najprej dam to, kar je bilo dogovoreno na komisiji kot izjavo. Komisija se je danes seznanila z poročilom pooblaščencev in komisija je ocenila, da sta pooblaščenca kvalitetno, odgovorno in korektno povzela v poročilu obdobje trgovanja z orožjem 1991-1993. Komisija se bo ponovno sestala v zvezi s to točko dnevnega reda v sredo dopoldne po zaslišanju ministra Erjavca in gospoda Črnkoviča in bo nadaljevala razpravo o nadaljnjih postopkih, da bi komisija lahko ali pa seveda ne mogla odpraviti suma posredne ali neposredne povezanosti med akterji trgovine z orožjem in poslom 8x8. V tej zvezi so bili danes podani že nekateri predlogi za nadaljna zaslišanja. O tem bo komisija predvidoma sklepala v sredo. Toliko je seveda v imenu komisije kot predsednik dajem kot dogovoreno izjavo. Pa se je potrdila, pa lahko seveda kot poslanec. Poročilo se je potrdila ta povezava v bistvu med temi akterji trgovine z orožjem 1991-1993 in nakupom Patrije 8x8. No, jaz mislim, da je seveda vsem poznano, da je že sama zahteva opozicije za parlamentarno preiskovalno komisijo temeljila na tej domnevi. Dokumenti, tako javno objavljeni, še posebej javno objavljeni, pa tudi dokumenti, ki seveda so povzeti, pa skozi teh 110 dogodkov to potrjujejo. Za katera konkretna imena gre? No, gotovo je to nekdani obrambni minister in sedanji predsednik vlade. Gotovo je to že med pričami uvrščen gospod dr. Jože Zagožen. Gotovo je to priča, ki jo bomo zaslišali v sredo gospod Črnkovič. Potem pa so še nekateri akterji, o katerih pa bomo odločali v sredo.
Pomembno je, da je komisija danes na podlagi zaslišanja nekaterih prič seveda že dopoldne razširila samo delo in priče z dodatnimi tremi ljudmi iz Ministrstva za obrambo, gospodin Draganom Bavčarjem, gospodom Petkom, in na ta način bomo seveda tudi del pogajanj posla 8x8 lahko pač z pričami preverili. Kot je poznano, veste, da je izbor naročnikov bil narejen, kot je bil narejen, potem pa, kot dokazujejo mnenja, kot dokazujejo tudi razprave, je prišlo do neke za nas nesprejemljivega poslabšanja izbranega naročila v pogajanjih. Ampak lahko podate skupno vsoto finančnih transakcij, ki so bile v letih 1991-1993 v trgovini z orožjem? Seveda vsote ne morem podati, je pa nedvomno ta vsota bistveno višja, nekajkrat višja, kot so to bile številke v nekem uradnem poročilu nekdanjega ministra za obrambo. Kako je to 100 milijonov, 130 milijonov evrov? Rekel sem nekajkrat višja. Mogoče to, če so res iste osebe bile takrat, in danes. Kaj to v bistvu dokazuje? Kaj da so se iste osebe okoriščale? Kaj v bistvu dokazuje ta povezanost oseb? No, temeljno vprašanje je treba drugače postaviti. Mi ne dvomimo v to, da je po nekih postopkih bil pač izbran nek naročnik. To, kar ne razumemo, je, zakaj je ta naročnik dobil v pogodbi boljše pogoje, kot jih je dal v ponudbi. Zato seveda trdimo, da na nek način gre za podobno dogajanja, kot je bilo v obdobju 1993, ko ni šlo samo za trgovino z orožjem, ampak je šlo tudi za vzpostavljanje proizvodnje. In na nek način smo presenečeni, da se skuša skozi nek posel nakupa 8x8 pravzaprav oškodovati državni proračun, državno premoženje, potem, ko je že bil izbran nek naročnik in je, kot sem rekel, nerazumljivih razlogov pogodba poslabšana. In kot je bilo povedano včeraj, ko smo seveda ugotavljali, če bi prenesli podpisano pogodbo v izbrano ponudbo, potem bi za te oklepnike plačali toliko, kot so nekateri mediji pisali, da so ocenjevali v slovenski vojski, se pravi bistveno več kot 300 milijonov evrov, praktično čez 400 milijonov evrov. In to seveda je nesprejemljivo obnašanje tistih, ki so izvedli pogodbo. Zato seveda je to pač komisija, ki ugotavlja, da je, se pravi, pogodba o nakupu oklepnikov 8x8 je bila izvedena netransparentno in negospodarno in da seveda obstaja sum korupcije in klientelizma in te posredne, neposredne povezanosti z obdobjem 1993. Ugotavljate tudi provizije, v bistvu, pri tem poslu? Kdo v bistvu ne bi se okoristil konkretno pri temu? Pač čiste osebe, tudi tokrat izginil po vašem mnenju denar, tako kao pač v dobi 1993. V sredo bomo predvidoma zaslišali gospoda Črnkoviča. Če boste pogledali bilanco tega podjetja, boste videli skok 144% prihodkov leta 2005-2006, glede na leto 2004. Zakaj, ne vem, se še niti en oklepnik ni bil narejen. Hvala. Hvala lepa. Lep dan.